Hvala za vprašanje in za spodbudo. Hvala vsem prisotnim za zanimanje. Namreč paremije so krovni izraz za tisti del stavčne frazeologije, ki je prekriven s poljem folklornih obrazcev. Te dve polji sta obe precej širši, imata pa skupno presečišče, paremiološko presečišče. Mogoče te termini do sedaj niso bili tako znani v slovenščini, so pa bili že prisotni, ne bi se spuščal v podrobnosti. Skratka, izbira naslova paremiološki optimum je pa do določene mere pogojena tudi s tem, da se lahko zahvalim tudi obema recenzentkama za lep opis teme in lep opis tega, kaj paremiološki optimum je v samih recenzijah, ki sta v delčku prisotni na platnicah. Pa da še sam povem čisto enostavno, pri paremiološkem optimumu gre za lestvico pregovorov in sorodnih enot, torej paremij, ki so urejene po dveh pomembnih empiričnih podatkih, in sicer najprej po poznanosti, s tem izdelamo paremiološki minimum, in nato še po pogostnosti, ko ta minimum preuredimo v paremiološki optimum. Te dva pojma v svetovni frazeologiji nista novost, vsaj paremiološki minimum je prisoten že desetletja, v različnih jezikih ga že imajo in zdaj smo nekako se slovenski govorci priključili k tej skupini. In sicer, kaj pa ima taka skupina od paremiološkega optimuma in predtem minimuma? Namreč ima neko vsaj približno predstavo o jedru teh enot v svojem jeziku. Jedro pa je bilo, kot sem delno že nakazal, določeno z, mislim, da dobro podprtimi metodološkimi postopki. V prvi fazi z anketo o poznavanju teh enot med več stotimi slovenskimi govorci. V času nastanka tega seznama je anketo, v kateri je bilo vključenih malo več kot 900 pregovorov in sorodnih paremij, rešilo približno 320 ljudi, natančneje 316 v celoti. Še nekaj več, približno 1500, če se ne motim, se je lotilo in izpolnjivalo del ankete, kar mi tudi koristi pri raziskavah in še vnaprej, ker je anketa še vedno aktivna. No, skratka, ko sem zamejil seznam 300 najbolj poznanih pregovorov, pa sem njihovo pogostnost s pomočjo različnih iskalnih postopkov preveril s pomočjo jezikovnega korpusa. Ko je paremiološki optimum nastal, je bil to še korpus FIDA+, zdaj delam seveda z GigaFIDO. In po GigaFIDi je pa ta seznam tudi posodobljen. Torej, če se oblike pregovorov, ki so na koncu knjige navedeni, razlikujejo torej v podobi, kakršni so bile uslovarjene v dveh uporabljenih slovarjih od sedanje rabe, je to tam navedeno. Kaj s tem slovenščina oziroma jezikoslovje pridobil pogled v del jezika, ki mu je bila z jezikoslovnega vidika do sedaj posvečena pozornost bolj v posameznih primerih. Jaz sem se v tej knjigi trudil prinesti določena malo bolj spoznanja z ptičje perspektive, spoznanja o nekem večjem številu enot, tako njihove statistične podatke, kakor tudi njihove zgradbene in pomenske značilnosti. Torej, poleg tega je pa tudi res, da se je pregovorom tradicionalno v večji meri posvečala slovstvena folkloristika. Koristno pa je te enote pogledati tudi iz bolj jezikoslovnega vidika, tako zgradbenega kot semantičnega. Čisto na kratko, če imam še kaj časa, bi pa samo povzel neke glavne tematske sklope knjige.
Najprej seveda knjiga prinaša precej podroben opis obeh analiz, torej anketne analize in korpusne analize. Nato prinaša obsežno poglavje medjezikovne primerjave, kajti ena izmed zelo pomembnih funkcij takih minimumov in optimumov po svetu so prav medjezikovne primerjave jedrnih delov različnih paremiologij po svetu oziroma v svetovnih jezikih. Tukaj sem jaz uporabil primerjavo z slovaščino, ker sem po izobrazbi med drugim slovakist. Po tem obsežnem poglavju pa so poglavja namenjena razširjanju vedenja o tem, kaj je ostalo izven paremiološkega optimuma. Gre namreč za to, da nam vedenje o najbolj poznanem in pogostem jedru pregovorov v slovenščini ne prinaša informacije samo o enotah, ki se nahajajo znotraj tega zamejenega nabora, ampak tudi o enotah, ki so že registrirane, pa se tja niso uvrstile, ali pa ki mogoče niso registrirane še, pa bomo o njih podatke bodisi z anketo, bodisi z korpusnimi analizami še pridobivali in je take informacije, ki imajo nek tak makro predznak, koristno imeti za širše raziskave, da so nadaljne raziskave lahko potem na to oprte. Poleg tega je pa nek del knjige posvečen tudi različnim vidikom opise zgradbe in predvsem pomena za slovaropisne namene, ker se pač s tem aktivno trenutno ukvarjamo v okviru Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša in tudi nekaj konkretnih idej, kako bi se območja izven minimuma, kar je v bistvu območje izpod vrha ledene gore, dalo še v nadaljevanju raziskovati, ker je veliko še neodkritega in si zasluži tudi dobro izhodišče za raziskave, ne samo željo po raziskavah. To bi bilo z moje strani.